Uspešen zaključek izobraževanja za pridobitev nacionalne poklicne kvalifikacije je en izmed GMP zahtev, saj izobražen kader pogoj za izdelavo kvalitetnih farmacevtskih izdelkov. Ključnega pomena je, da vsak naš korak nadziramo in spravimo od sebe le najboljše, saj se to odraža v končni kvaliteti zdravila. V Krki nacionalno poklicno kvalifikacijo dejansko podeljujemo že več kot 10 let. To je izredno pomembno področje pridobivanja znanj in izkušenj za bodoče sodelavce v Krki. Namreč v slovenskem prostoru ne obstaja klasičnega šolskega sistema za delavce v farmacevtski proizvodnji. Sistem nacionalnih poklicnih kvalifikacij pa omogoča, da bodoči sodelavci po 2 letih dela v naši neposredni proizvodnji in s pridobljenimi znanjami in izkušnjami dejansko pridobijo certifikat in s tem možnost za delo v farmacevtski industriji. Na ta način Krka ima sistematično in urejeno pridobivanje novih sodelavcev, pridobivanje in usposabljanje novih sodelavcev za delo v farmacevtski proizvodnji. Postajam v tovarni zdravil Krka v obratu Oto. Šolanje nam dost pomeni zaradi tega, ker smo spoznali tudi, kako se izdelujejo druga zdravila, ne samo ta, katere spoznaš pri svojem delu. Pri izobraževanju smo tudi dobili veliko podatkov o samem delu tovarne, kako se različne substance pridelujejo od samih učinkovin do končnih izdelkov in pakiranja. Prejem tega certifikata nam omogoča stopničko v nadaljnem izobraževanju pri samem delu. Zaposlena v Krki tovarni zdravil, delam v obratu proizvodnje sterilnih izdelkov. Pridobila sem certifikat proizvodnega procesničarja. To mi veliko pomeni, saj bom lahko praktični del povezala tudi s teorijo in k temu pripomogla, da bodo naši izdelki kakovostni.